Čas je za našega obalnega korespondenta Marka Žerjala, ki nam bo poročal o dogajanju med koncem tedna v Kopru in z menoj studio je, ne boste verjeli. Gospod Žerjal, nekakšen shod ste imeli v nedeljo, če se ne motim, je tako? Gospod Godler, natanko tako. V Kopru je to nedeljo potekal shod za življenje, oziroma pohod za življenje in hkrati pohod proti pohodu za življenje. Se pravi, je to pohod za smrt? Na koncu se niso odločili za to ime iz nekega razloga. Ampak meni se je kot moškemu pri vsej tej zadevi porodilo predvsem eno vprašanje, na katerem se bolj splača poskusiti upecati bejbo. Gospod Žerjal, ne boste verjeli, točno to sem se sprašal, oziroma najprej sem se sprašal, kaj to smrdi. Ampak drugo vprašanje je bilo pa točno to. Imate prav. Kakšne so bile vaše ugotovitve? Kaj ste ugotovili? Gospod Godler, situacija ni tako enostavna, kot lahko zgleda sprva. Na eni strani imamo pohod za življenje, ženske, ki tu sodelujejo, so večinoma mlade katoliške punce, ki bi naredile vse za veliko družino. Kaj to pomeni vse? Kaj pomeni vse? Gospod Godler, vse pomeni res vse v tem primeru. Ne vem, če ste zasledili kakšen ta stereotip o katoliških puncah, ampak lahko rečem, da to drži. To drži kot pribito. One se celo življenje čuvajo za poroko in tle, enkrat, ko se jez odpre, to ni malo zamakanja. To je poplava biblijskih razsežnosti, gospod Godler, punce podivjajo. Dobro. To ni tisto malo me našeškaj, to je pokapljaj me, sveč odbir me. Če smem skočiti, gospod Žerjal, to je kar težko z rjuhe dobiti. Je res. To pa Nutelo. Popolnoma prav imate. Tako kot vedno, gospod Godler. In to žal ni edina ovira tu. Težava je tudi, da se dame na tej strani ponovadi čuvajo za poroko, tako da mogoče bo treba dati kakšno obljubo ali dve, ki jih ne mislite, spoznati kakšne starše, prijeti kakšen zakrament. Če pa jo nekako prepričate v greh, kar ima seveda svoje prednosti, ker tle velja pravilo, če že grešimo, grešimo do konca, je vseeno tu lahko ponovna komplikacija, ker kaj, če se kaj prime? Ja. Tukaj je očetostvo presenečenja kar resno tveganje, ker punce so dale zelo jasno vedeti, kaj si mislijo o prehodni prekinitvi nosečnosti. Ja, vem. Vsaka preživnina je sveta. Natanko tako. No, na drugi strani lahko to težavo varno odmislite. To je zadnja skrb v življenju na drugi strani. Ker če se daste dol z eno od tistih, ki so protestirale za splav, so za tega otroka možnosti za preživetje na tanko nula. Da bi ta zarodek kdaj ugledal luč sveta, bi moral preživeti več atentatov kot Trump. On ni varen, ste pa vi. Pri protiprotestnicah so težave bile malo drugačne, v bistvu. Kaj pa je bila tam težava? Ja, glavna težava je to sicer ne da tvegaš karkoli, ampak da so tudi nagrade temu sorazmerne. Ženske na drugem protestu so namreč po večini malo, kako bi rekel, ne navdušene nad moškim spolom. Kaj to pomeni? Cela ta ideja, da bi z moškim seksale, je nekako preveč heteronormativna, pa patriarkalna, tako da nekako ne pride upoštev v glavnem. Ne bi se štekl z njimi. Po moje, da ne. Glejte, to nam daje vsej vedec s takimi opozorilnimi znaki, kot so pirsingi, zelene frizure, ne obrite pazduhe. In če pa slučajno naletite na kakšno, ki je za, je pa tu še dodatna dilema. A je ona res bila vedno ona? Pri tej skupini je nosečnost ni edino presenečenje, ki se mu lahko zgodi pri seksu. Kaj pa, če odmislimo to vprašanje, kako se vam je zdelo vzdušje nasploh na teh shodih? Mislite, da so kakšne možnosti bodo udeleženci kdaj našli kompromis ali pa spravo, če se lahko tako izrazim? O, moj bog, samo to ne. Ne? Ne, naj se kregajo toliko dolgo kot lahko, prosim, ker nazadnje, kako so pri nas, levi in desni, glede česar koli strinjali, so nam vzeli trgovine v nedeljo. Nočem niti pomisli, če bi se glede seksa strinjali, kaj ne bojo tle vzeli. Gospod Žerjal, najlepša hvala za vaše upoglede. Vsekakor. Lep aplavz.
Hej, preden greš, klikni tukaj in se naroči na naš YouTube kanal, imamo pa tudi TikTok, Instagram in Facebook, tako da le urno, le urno.